Na začetek telovadnice postavimo tri stožce, ki nakazujejo začetek. Pred vsak stožec na tla položimo debelo blazino. Pod koš na drugi strani telovadnice postavimo košaro s tremi žogami. Učence razdelimo v tri skupine po šest oseb. Na poligon hkrati štartajo trije iz vsake skupine. Skupaj tečejo proti blazini in se vržejo na njo tako, da jo premaknejo naprej. Nato tečejo do koša in eden od trojke meče na koš, dokler ne zadene. Vsakič drugi. Po zadetku žogo vrnejo v košaro. To je znak za drugo skupino, da začne s poligonom, prva skupina pa se vrne nazaj na stožec. Cilj igre je čim prej pripeljati blazino na drugo stran telovadnice. I'd love to see you smile.